Dame i gospodi, reporter Milan Sen ponovno na sidi resice na terenu, medtem ko je dolgo v času te korona krize bil bencin, nafta oziroma ko so bili naftni derivati kar ugodni, se v zadnjem času, takole bi lahko rekli potiho, ampak odločno ponovno dražijo in medtem ko so na Hrvaškem, ko so skočile cene, zagnali pravi vik in krik, je pri nas pač pozorno vseeno posvečena drugim stvarem, zato sem se odločil to malo preveriti, sem na bencinskem servisu, tukaj v smeri Ruš, pa bom malo poprašal tu... Lej ga! Servus, mali! O, dober dan, ja. Kaj se veš, da sem? Ja, vem, kak te ne bi vedel. A, samo da se spomnim, čakaj, Borut, Borut... Pa ti si celi Borut, Beno. Beno. Samo veš, ko smo občinsko mejo tu skup hodila. Ja, v Laznici, ja, ne? Ja, pa ni več, ja. Kaj te delaš tu? Ja, prišel sem malo za cene. Ja, nekaj spit, pojď tu not. E, pa kak bomo šla na kavo, če je zaprto? Ti si celi zaprt. Tam pa jaz kavo, ti pa dona, da te odpre, pojď not, no. No, Beno. Ja, ne vem, mislim, če bi lahko sploh kaj... Daj dva makijata tu vun. Pa z nasmeho prinesi. Pa bo vi neko greš malo ritni, ne? Da imamo nekaj od tega jutra. Pa dobre, Beno, kaj se šneho dreta, bo vsi večni. Kuhaj, kuhaj, gremo. Normalizirajo se že stvari. Ja, mogoče tak v... Zares ne, no, to hočem povedati, Beno. Joj, Beno! Ja, kaj te zdaj noriš? Na masko, masko, hitro, daj ti tudi. Zakaj? Policija. Lej, Ivo Luhar. Lej, oni, je. Vili! Vili! Pa daj jim pizdo, prišta sem. Milena, grema dalje. Hljulat morn! Milena, zaprto, je. Ti si celi zaprto, mi jaz odprl. Hala vlasta, na WC mora id, miličnica. Policistka, če ne. Dobro, se vseeno, isto i teče, ali tak, ali tak. Kaj bota? Ne boma nič. Ja, kaj malce sta mela? Ja, ni še čas, no. Teba daj še dva sendviča z mortadelo za grej ima. Jo, pa kak se veo, pa res mortadelo ima? Ja, se policaj drugo najete ko mortadelo, zelo te vem. Se pa te samo dve klobazi, bo znate, pariško mortadelo, pariške pa nočete, ker vam je rekel komandir, da lavo ima rob. Se pa te vem se skup, či pa bi ti rekel, či boš zimsko, pa bi tak salte delo, če ne poznaš. Kaj bomo? Glej, nič ne bo doben, ne bomo nič jedli, hvala lepa, idi po vino dalje, pa je to to. Kako vino? Kaj naj greš po vino? Se te malo bolj vino, kaj si zmešan ti? Sada nisem kronični. Gle, da ti pijančka bi namočil klun, ne špricer. Kako vino, kam me siliš? Ja pa po vino si hodil. Ja pa listno, varno, kam me siliš po vino? Ja ko je bilo zaprto, ko se ni smelo si hodil, zapa ko lako hodiš pa ne ja, greš. Ja pa, ker sem toliko hodil, on dvol. Nisem več tak žen. Kaj si mislil ti? Ja nič, mislil, hvala lepa, Beno, drži se. To nasledeš, da je pozabite, resnica ni blenica, pa vendar, mar si komu smrdi.